Lep pozdrav, sem Igor Jeram, prihajam iz Slovenj Gradca in kandidiram na listi Nove Slovenije – krščanskih demokratov. Odločitev za kandidaturo je zorela kar nekaj časa in k sami kandidaturi me je nagovorilo več dejavnikov. Prvi od dejavnikov so vrednote, ker delim iste vrednote kot stranka. Drugi program je odličen strankarski program. Tretja točka so pa seveda ministri. Ti ministri, ki res delajo odlično, so me nagovorili, da res kandidiram. Vesel sem pa, da je mestni odbor to kandidaturo tudi na glas izrekel, nisem se sam predlagal. Tako da upam, da bo uspelo in da bomo lahko premaknili stvari še naprej na še bolje. Če malo tako pomislimo, poudarki Nove Slovenije so svoboda posameznika, solidarnost in pa naše vrednote. Če pa pogledamo, kaj je Nova Slovenija v tem mandatu že naredila v 2 letih, ki niso bile najbolj enostavne, pa lahko pogledamo kar po vrsti. Prva stvar, na Koroško smo pripeljali avtocesto. S tem bomo Koroško spet postavili na zemljevid Slovenije. Delajo se kolesarske steze, obnavljajo se lokalne ceste, povezali bomo tudi tiste točke Koroške, ki do sedaj niso imele digitalne povezave. Naslednja pomembna stvar, minister za socialo, delo, družino in enake možnosti ogromno truda vlaga v to, da bi tudi na Koroškem imeli več domov za ostarele, da bi se vsem gojencem izboljšali življenjski pogoji, da gredo varovanci CUDV-ja v Črni v neke druge oblike bivanja. To pomeni, da bodo zapustili institucijo in šli v manjše bivalne enote, kar bo prav gotovo pomembno prispevalo k njihovi življenjski poti. V teh časih se je tudi pokazalo, kako izredno pomembna je obramba za tako majhno državo, kot je Slovenija. In obrambe ne moremo imeti sami, lahko se zanesemo samo na kolektivno varnost. In zveza NATO je seveda ključnega pomena, da nam to varnost tudi zagotavlja. Pogoji za vojsko so pod tem ministrom čisto drugačni, kot so bili prej. Končno se je vojsko obulo, obleklo, se je dalo nek pomen, mladi z veseljem vstopajo v neke druge oblike služenja vojaškega roka in tu so tisti poudarki, ki so po moje zelo pomembni. Minister za digitalizacijo je Slovenijo v 6 mesecih postavil za 4 mesta više na nivoju Evropske unije in seveda smo prvič presegli tisto neko srednjo vrednost držav. To so tisti glavni poudarki, ki so že bili narejeni. V zadnjem času je prestopil v Novo Slovenijo tudi minister Podgoršek, ki bo seveda dal velike poudarke lokalni samooskrbi, varovanju podeželja in to je tudi ena od tistih stvari, ki jih v Novi Sloveniji zelo, zelo močno podpiramo. Še veliko je izzivov, recimo naštejem 2, zdravstvo in šolstvo. Tu seveda moramo učencem spremeniti šolanje, tako da bodo lahko izpolnili svoje kompetence, da bodo vstopili potem na trg dela, nekoč, ko zaključijo šolo s čisto drugačnimi znanji. Zdravstvo je pa seveda tudi velik izziv za vse vlade, ki so do zdaj bile v naši Sloveniji in verjamem, da bi tudi tu Nova Slovenija lahko ponudila odlične rešitve. Tako da to so tiste glavne stvari. Se priporočam za vaš glas, razmislite, program je odličen, pa ne samo program Nova Slovenija, tudi ekipo, ki ta program tudi resnično izvede. Tako da, odločno naprej.